Dobro jutro iz perspektive ročice, upravljalne ročice v avtomobilu. Ja, če je pomanjkanje časa oziroma prostora, se pač potrebno tudi tako znajti. Zdaj upam, da je zvok v redu, kljub temu, da sem na cesti, kljub temu, da vozim. Bom skoncentriran na vožnjo, seveda brez skrbi, ampak hkrati pa mislim, da se lahko dotaknem določene teme, v tem trenutku aktualne, ne toliko v Sloveniji, v Ameriki pa zelo. ESPN je pograbil Luko Dončića in ima ga v zobeh dan in noč, da tako rečem, ne z ene strani, ne z dveh, mislim, da celo s 3, ne 4. Tako da v bistvu, koliko je to enega dogajanja. Skratka, Luka Dončić je trenutno ena izmed poglavitnih tem okoli lige NBA in ne v tisti pozitivni luči, ki bi jo mogoče pričakovali, ali pa tudi ne, saj on je vedno nekje na meji, ne? Če ni med najboljšimi novicami, je pa lahko med tistimi ta slabšimi, predvsem zaradi svojega karakterja oziroma stila igre. Tega se bom danes dotaknil. In glede na to, da ni dobene tekme Lakersov, zdajle po noči bilo dobenega statističnega presežka Luke, o čem bi raje govoril, oziroma ne, bi bilo bolje mogoče, pa se dajmo tega dotakniti. Zakaj? Prvič zaradi tega, ker določene stvari držijo, in drugič, ker ima Amerika spet enega grešnega kozla, ki ni iz njihove države in odlična koz za glodanje. Ja. Če ste tukaj vnovič oziroma prvič, vabljeni se naročite na moj kanal za podobne analize in podobne vsebine, bom pa tudi hvaležen za vsak všeček, da spodbudila algoritem in pa komentar, da vidimo kako, oziroma da sam vidim, kako vi razmišljate o tej zadevi, kako jo vidite, ali mislite, da gre za en velik larifari ali dejansko je kaj na tem. Skratka, Luko Dončića imajo v zobeh predvsem zaradi zadnje čase njegovega obnašanja do sodnikov, nič novega, ne? Konstantnega pritoževanja, v bistvu po vsaki posesti zdaj že pravijo, ne? Pa gre za Maxa Kellermana, ki ima svoj podcast trenutno z Richom Paulom, se pravi z team managerjem, z GM, kaj jaz govorim, torej z scoutom, oziroma kaj pač je on od LeBrona Jamesa, no? Njegovim tistim pač, ki mu govorja vse te stvari. Dajte me popravi komentarji, verjetno si se narobe izrazil, nema veze. Torej, Maxa Kellermana in pa tega agenta sem omenil. Windhorst, on je dal zelo zanimivo izjavo o Luki Reevesu in pa LeBronu Jamesu, kako igrajo skupaj oziroma kako igrajo narazen. In pa Tim McMahon, ne? Se pravi, v bistvu nekdanji obraz ESPN-a in pa praktično dva glavna obraza ESPN-a, samo še kakšen Stephen A. Smith bi manjkal, ne? Gremo po vrsti, se pravi, Max Kellerman je v svojem podcastu izjavil pač, da Luka v bistvu igra vsako posest za to, da se prepira sodniki. Tudi ko doseže koš, se prepira, češ, da ne dobi and one. In da je to postalo negledljivo. Točno tako se je izrazil. Tako da v bistvu zelo podobna izjava je sledila iz ust Tima McMahona, ki je dejal, da Luka včasih tekmuje bolj z majicami, se pravi z sivimi 3 majicami, kot z dresi nasprotnega moštva, ne? In potem v bistvu pravi, da je že 6 let pa pol, da je spremljal Luko oziroma cover, ne, kot se je on izrazil, Luko pri Dallasu seveda, in da to pač ni včerajšnja novica, da to ni nič novega, ne. To je tunel drugače. Ampak pač zdaj je pa postalo to do takšne točke že neprebavljivo, ne, se izražajo komentatorji, ne. Pa da še dodam Windhorsta, ki pravi, ki se v bistvu ni toliko dotaknil Luke kot njegovega problema s sodniki, ampak o tem, kako igrajo Lakersi trenutno. Da ne gre za dobro ekipo, prav to se je izrazil, da ne gre za dobro ekipo, ko so na parketu skupaj LeBron, Austin Reeves in pa Luka Dončić. In svojo izjavo podkrepil z dokazi oziroma s številkami. To je dejansko res.
Prvič sem rekel, da je to dejansko res, bom se še dotaknil te izjave in pa tudi to, da se Luka vse bolj pritožuje nad sodniki, drži in mi gre strašno na živce. Da, tudi to si bom dovolil reči in nimam nobenega problema s tem reči, ker hočem biti objektiven. Nazaj na izjavo, ko smo govorili o tem, da ti trije skupaj igrajo slabo. Ko sta igrala skupaj Luka in pa Austin, seveda takrat, ko je bil LeBron poškodovan, so igrali v bistvu fenomenalno. Zmage so se vrstile eno za drugim. Zdaj sem opazil, ko držim tale prst, da se moj obraz slabo vidi, se pričujem. V glavnem, ko sta ta dva skupaj igrala, je bila igra poletna, hitrejša, dosegali so ogromno število točk. O obrambi se nismo sploh toliko ozirali, zato ker so Lakersi dosegali zmage. Hkrati omeni, ko ni ne Luke, ne Austina na igrišču in je samo LeBron, da so Lakersi ravno tako dobra ekipa in dobro igrajo. Tudi tukaj ne vidim prevelike težave s to izjavo. Ampak da so slabo klapajo, tale družba slabo klapa, ko so vsi trije skupaj. In spet se strinjam, niso še našli recepta, da bi igrali skupaj, je pa tukaj en problema, ne? Zdaj pa že res kar nekaj časa igrajo skupaj, ne glede na to, da so vmes bili, ali je bil en poškodovan, ali je bil Austin poškodovan, ali LeBron ali Luka. Zdaj pa že res nekaj časa minilo, da bi ali Redick, ali drugi v ekipi, ali oni sami trije ugotovili način, kako pravilno sodelovati en z drugim oziroma igrati v dobrobit celotne ekipe. In čas bi že bil, ne? Tudi s centrsko linijo si nekaj preveč ne morejo pomagati in rezultat je kakšen je. Lakersi so vse bolj začeli padati. Dokaj negledljivo košarko igrajo v tem trenutku in na vidiku ni nekih sprememb. Kaj so pridobili med tem roku, ko so lahko zamenjali igralce? Ja, nič posebnega, se pravi enega strelca, ki so ga menjali za Vincenta, ne, se pravi nekega šuterja, ki je pa bil itak izven forme. Tako da na poletje stavijo veliko, sej govora je ogromno o tem. Ja, ampak to je druga tema, o kateri sem že govoriti. Se pravi, Luko imajo v zobeh vse posod. Ko se jim pač enkrat nekako zameriš, te bodo vzeli v svoj mlin in te bodo mleli in še enkrat mleli. In Luka si je na nek način to sam naredil. Žal mi je, ampak res njegovo pritoževanje, ki zdaj že sega v ne vem katero sezono zapored, tudi meni je že do konca. In mogoče je tudi to delni razlog, da ga malenkost manj spremljam oziroma se malo manj posvečam njegovim igram, highlightsom in tako naprej. To je tisti del njegove igre, ki bi se ga komot losal in bi verjetno bil marsikomu bolj gledljiv, bolj všeč. Hkrati pa mislim, da bi, če bi več pozornosti posvetil potem igri v obrambi, da bi verjetno to tudi opazili novinarji oziroma tisti, ki se s tem bolj ukvarjajo in neka narativa okoli Luke bi bila v tem primeru drugačna. Enkrat je po moje dovolj, ne? Ampak kar je v njegovem karakterju, bo zelo težko spremeniti. Tole lahko naredi le on sam. Pa vprašanje, če že ni malo pozno, kljub temu, da šteje 26 let, ne vem, čudi me, da se nič ne spremeni na tem področju in je moteče. Dajmo si nadali čistega vida, je moteče. Kljub temu, da gre za fenomenalnega igralca, pa kljub temu, da še vedno dosega vrtoglave številke, je najboljši strelec lige, asistent top 5, je tudi meni težko priznam. Tako pač je, ne? Glejte, navijač gor ali dol, v bistvu zdaj bolj simpatizer, da tako rečem, ampak zelo me zanima, kako bi Luka preusmeril svojo igro, pozornost, če tega obremenjevanja sodniki ne bi bilo. Res me zanima, kako bi igral, kam bi bolj posvetil svojo energijo, svoj čas, kako bi bolje sodeloval z soigralci, ker tukaj je tista možnost za napredek, ko se sprašujemo, kje še lahko Luka doda. Jaz mislim, da tukaj. Evo, zdaj pa že stojim na mestu. Ja, nič. To je to v bistvu.
kar sem želel danes govoriti, kar sem želel izkoristiti čas in zdaj že drugič ali tretjič vas pozovem, da še mogoče sami poveste svoje mnenje v komentarju. Konec je domačih tekem LA Lakersov za nekaj časa, mislim, da grejo zdaj malo ven. Luka bo v bistvu čez 2 dni, če se ne motim, praznoval svoj rojsten dan, mislim, da 27. Na tem mestu mu absolutno želim vse najboljše. In mogoče mu tu želim manj pritoževanja sodniki. Ampak dobro, v redu, lej. Vsi bi si želeli, da bi še kdaj doživeli kakšnega slovenskega košarja, kot je Luka. Vsak od nas ima pomanjkljivosti, nihče od nas ni popoln. Vsak si pa še vedno želi za nekega svojega košarkarja, ki ga spremlja, da bi kar se da vse naredil najboljše. Ne? Zelo smo zahtevni, ne? To ne gre, to je dejstvo. Ampak pač, če pa kdaj opozorimo na kakšno pomanjkljivost, pa mogoče tudi ni tako narobe, sicer pa iz naše perspektive je vedno in bo vedno lažje kot tistim, ki so dejansko na parketu. Hvala, da me spremljate, hvala za vse komentarje, všečke in naročitve. Do naslednjič, lepo vas pozdravljam iz Greg Skorta. Gregor sem bil z vami kot vedno, saj veste, všeček, komentar in pa naročitev na kanal, to je to, kar šteje. Lep dan še naprej, jutri pa gremo Slovenija, ampak o tem naslednjič. Srečno.